Spoštovani gosti, dobrodošli na našem prelepem morju. Nahajamo se pred Strunjansko štivžo. To je moj domači kraj, zato bom še toliko bolj z veseljem predstavila. Sem turistična vodnica za nemško govoreče goste. Drugače pa z veseljem povem tudi kakšno stvar v drugih tujih jezikih. Zdaj govorim kar šest. Sem ljubiteljica zgodovine, umetnosti, kulture, jezikov in vsega lepega, tudi dobre hrane, ki jo tudi obladam. In tukaj, glede hrane, glede rib, ki jih obožujem, so prav v Stjuži nekoč, torej 70 in še več let nazaj, domačini gojili ribe za lastno porabo, za svoje družine, ki so jih prihranjevali na tak način, da so mladicam pustili do 100 mladim ribicam, ki so šle, ker je v laguni bila topla voda, ker nižja voda se hitreje segre in je bila v laguni topla voda in so ribice prišle lepo noter, potem so strstičen, kar po naravni, na naraven način zaprli in so ribicam dostop in ko so zrasli, so jih lepo polovili. Sedaj pa je tukaj, kakor vidite, čudovito, je čudovit naravni park, torej krajinski park Strunjan. In sedaj ni več tistih ni več domačinov in ribice se tako lepo prosto sprehajajo. Zato pa so labodi, čaplje in druge ptice